Pozdravljeni, dragi tovariši na našem letnem cehovskem sestanku. Pozdravljam tudi ti, mojster Pirc. Hvala, da si se odzval na naše vabilo in prišel iz Celja. Stvar, o kateri bomo govorili, ni prijetna. Pirc, povej, kaj se vama z Razirjem zgodilo na Jurjevo. Ta dva sta nam pobegnila. Moj Karel, pa tale. Kaj plekno čisto je podruhala, kakor razbojnika. Ne hvaležna žal. Nisva razbojnika, nisva ne hvaležna. Tišina, tudi vira še prijetno do besede. Podurhala sto jo, vse se zmenila gostilni. Itak sem več popivala in čakala, kako pa delala. Pridno sva delala. Vdihni, da že sicer v dan vreči uječa. Od takrat je šlo vse samo še med dol. Rajzer je zbolel, pomočniki se ne izogibajo, nikogar več ne dobiva na delo. Zapreti bi vam moralo, vi pa ima še potuha dajete. No, Pirc, ceh nikomu ne daje potuha. Dajete, ja? Mira sva brez pomočnikov, ta dva pa z novo službo. Kaj na lepe oči, brez priporočil. To pa kdo bi priporočil komerkoli drugim? Mislim, tako postopačal. Ali naj pustimo odlakate poginiti na cesti? Za naj z Rajzerjem je pa vam gospodom popolnoma vsema, če poginemo. Sej veš, da ni res. Ne vem več, kaj naj se misli. Cej bi nam moral pomagati. Pa sej bomo! Posluši me zdaj, kama ta fanta zapira. Karel? Niti jesti mi niso dali. Ne laži! Res, niti jesti mi niso dali. Mojster mi dolgo je plačilo. Žena sta se zgovarjala na drugega. Nišče mi ni hotel plačati. In zakaj bi te plačeval? Ker nič nisi delal, cel dan si posedel po stevni. Delal sem, pridno sem delal. Tako ni šlo več naprej. Prosil sem ga, naj mi dovoli oditi. Ne moreš oditi z dela, dokler ga ne končaš. Pirc, plačaj mu vendar. Ne morem. Delo stoji, še zase nimam. Mesarje držujem za kožo. Z mesarjem se bo ta že zmena, pomočniku pa plačali še danes. Dva godina mu daj, ker ni prvič, da ti je pobegnil kak pomočnik. In vsi govorijo isto, da ne plačuješ, ampak da jim niti jesti ne daš, to je pa neki nora. Pa se je dobil jesti. Moja žena me je kuhala. Nove hlače je dobil od mene. Predel na plaču je silil, vse sem dal. Pustimo zdaj to, plačimo pa da nikoli več ne slišimo, da ti je pobegnil kak pomočnik. Kaj bo bi s tabo? Kako te že ime? Anton. No, Anton, zakaj si pa ti podurhal od mojstra? Nisem jo podurhal. Si mojstra prosil za odpustnico? Si se poslovil od njega? Prosil sem, nisem se pa poslovil. No, pa tlej si jo podurhal. Povej, kaj je bilo? Pismo sem dobil, od doma. No? Pisali so mi, da mi je oče izpolnil. A veš, kaj mora storiti pomočnik, če želi oditi od mojstra? Vem. Saj sem mu povedal, zakaj gre. Ni mi pustil oditi. Kako naj bi ti pustil oditi, če je bolan in skupaj neopravljenega dela? Takrat še ni bil bolan. Povrhu vsega je imel še druga dva pomočnika. Moral sem domov k očetu. On pa me je zadrževal z višjo plačo. Nisem želel delati več tam. In kaj je rekel mojster? Te je spustil? Ne. Ukazal mi je, naj ostanem, dokler ne dobim novega pomočnika. Tega nisem mogel več. Želel sem domov k očetu. Zato me je mojster dal zapreti. In na to si jo pocvilil, skupaj s temle. Kje si pa tega le srečal? V zaporu, na Rotožu. Je to res? Ja, prej se nisva poznala. Na Rotožu so na jo pretepli in so nam grozili z ječem. In nagnali nazaj v delavnice. Kdo pa jo je tepel? Mestni sodnik? Ne, ni bilo. Kdo pa potlej? Ne vem, nisva ga poznala. Pirc, kdo jo je tepel? Mestni sodnik? Ne, mestni sodnik zagotovo ni bil. Kaj povem, kakšen četrti mojster? Meni ni bilo tam. Lažeš. Ni me bilo tam, naj ta dva povedala.
Res, mojstra, ni bilo tam. Prav, fanta se te rešila. Se veš, da bi te kaznoval, če bi ugotovil, da si upustil, da jo tepijo ali če bi jo celo sam tepel. Sta šla po tepežu nazaj delat? Bil sem tako pretepen, da sem komaj delal. Delal sem, sicer bi me že spet stepil. Dobro, pobegnila ste torej. Ste kaj ukradla? Nisva, niti drobtinice. Samo še tega bi manjkalo. Dovolj škode sem naredila že brez krajeve nuha. Pijes. Pa ste našli nove mojstre, fanta? Ja, našel sem novega mojstra. Zadovoljen je z vami, naj povem. Res je, kar je priden pomočnik, nam se lahko zanesem. Pa ti? Najprej sem odšel domov pogledati, kako je z učitom. Šele na to sem se vrnil in si poiskal delo. Kje delaš? Pri mojstru Cizarju. Všeč mi je to. No prav. Mislim, da lahko pomočnikoma verjamem, da se hotela oditi iz dela iz opravičljivih razlogov. Če pomočniku ne plačuješ in ne dajaš jesti, ne moreš pričakovati, da bo delal pri tebi. Če te nekdo prosi, da lahko odide domov na obisk k bolniku, pa se tudi spodobi, da mu ustrežeš. Pilc, v cehu nismo zadovoljni z vama z Rajzerjem. Same pritožbe slišimo. Ne plačujete pomočnikov, zmerjate jih, prava sramota ste za ceh. Zato te obsojam na 2 goljidenja 24 krajcev kazni, ker pomočniku nisi dajal hrane in ga redno plačeval. Kazen boš plačal takoj. Naj me vrak, če bom. Vsakemu razbojniku prej verjamete kakor poštenemu mojstru. Ne boste me več videli. Pilc, pilc, nismo še opravili. No, se bo že ohladil. Kakšen napet sestanek? Tovariši, če smo se vsem pogovorili, vas povabim na pijačo. Vi je da pa brž domov.